lep pozdravček tudi v današnji rubriki Dobra karma. Nismo na njo pozabili, namreč tudi meni je ta rubrika zelo pri srcu, saj se velikokrat kaj novega naučim, predvsem pa izvem kaj zanimivega, kar še nisem vedela ali kar me v tem trenutku zanima. In v tem trenutku nas bodo vse nas zanimala psihološka dejstva na področju osebne rasti in medsebojnih odnosov. In mislim, da je to zelo pomembno nasploh v življenju, predvsem odnos do samega sebe, kako sebe čutimo, ali se imamo radi ali ne. Pa poglejmo, kakšna so ta psihološka dejstva, torej morajo držati. Raziskave so pokazale, da so za dolgo življenje pomembnejši dobri odnosi kot vadba in vse ostale zadeve, za katere mislimo, da so nujne. Torej velikokrat mislimo, da za dobro počutje moramo veliko telovaditi in se ukvarjati s športom, no, veliko bolj je pomembno, da imamo lepe in dobre odnose. Optimistična prepričanja o prihodnosti lahko ljudi zaščitijo pred telesnimi in duševnimi boleznimi. Prostovoljci so bistveno bolj zadovoljni s svojim življenjem kot tisti, ki ne podarijo ničesar. Ljudje z nizko samopodobo ponavadi poskušajo poiskati slabo tudi v drugih ljudeh in večkrat ponižajo druge. Nasprotja, recimo, se v realnosti menda žal ne privlačijo tako, kot sta si privlačni osebi, ki sta si v mnogih značilnostih podobni. Torej, eno dejstvo gre stran, vsi smo mislili, da se nasprotja privlačijo. No, strokovnjaki pravijo, da menda ni čisto tako. Kaj pa najljubša pesem? No, ta vam je najljubša verjetno zato, ker jo povezujete s prijetnim čustvenim dogodkom v svojem življenju. Zatorej moram reči, da so meni vse najljubše, ker jih povezujem z vami, z vsemi tistimi, ki nas redno spremljate, veseljaki in veseljakinje, in z vami je vedno lepo. Možgani zavračanje obravnavajo kot fizično bolečino, zato ob ljubezenski zavrnitvi mislimo, da se je podrl svet. Pa še ena zelo simpatična. Pametni ljudje prevečkrat podcenjujejo sebe, nevedni pa skoraj vedno mislijo, da so najbolj pametni in najboljši. Možgani, no, ta je tudi zelo zanimiva, možgani delujejo bolj kreativno, ko ste utrujeni. Torej, ste slišali. In ljudje so bolj pošteni, ko so fizično utrujeni. Zato ljudje priznajo številne skrite stvari med poznimi nočnimi pogovori. Sreča, mogoče bi potem morali snemati tale klepet bolj ponoči, da bi potem vse drugemu razkrili. No, gremo mi še naprej. Sreča, jeza, žalost, strah, gnus in presenečenje je 6 čustev, ki so v naših življenjih potrebna in se medsebojno prepletajo. Kaj pa denarja? Zanimivosti o denarju. Denar lahko kupi srečo, vendar le do določene točke. Ne gre samo za to, koliko denarja zaslužimo, ampak kako ga porabimo. Naši možgani imajo nekaj, kar imenujemo negativna pristranskost, zaradi katere se spominjamo slabih novic bolj kot dobrih. Zato hitro pozabite, da je vaš sodelavec pohvalil vašo predstavitev, vendar pa še naprej razmišljate o tem, da vas je iz svoje nerodnosti polil s kavo. Da se počutimo uravnoteženo, v življenju potrebujemo dobro in slabo. Umetnost pa je poiskati med tema dvema ravnovesje. Ampak zdaj same dobre novice, še nekaj dobre glasbe. Kmalu se bomo sicer poslovili za tale četrtek, ampak spet se vidimo čez teden dni, seveda pa tudi v ponedeljek, naprej v popoldanskem klepetu in pa seveda tudi že jutri. Tudi čez vikend vam predvajamo najboljšo slovensko glasbo, kot tudi v tem trenutku. Zapeli bodo namreč Kvatropirci, Ko sreča je ujeta, in pa ansambel Trenutek. Moje sorte punca.